Kako pišemo neuradno prošnjo in kaj vse napišemo v njej? 4. razred. Pisno neuradno prošnjo pišemo sorodnikom, prijateljem, znancem, sošolcem. Napišemo jo lahko na list papirja, pošljemo po e-pošti ali po telefonu kot SMS. Primer neuradne pisne prošnje. Ljubljana, 12. 5. 2020. Draga teta Marta, z Robijem in s Heleno te lepo prosimo, da v soboto prideš k nam v Ljubljano. Popoldne bi šli radi v gledališče na predstavo Sapra Miška. Mami in ati imata ob istem času sestanek v gasilskem društvu Ljubljana, zato nas ne moreta peljati. Boš lahko prišla, da nas boš spremljala na predstavo? Prosim, lepo te pozdravljamo in ti pošiljamo poljubčke. Neja. Pri neuradni prošnji zgoraj desno zapišemo najprej kraj in nato datum. Zgoraj levo nagovor. Če je za nagovorom napisan klicaj, se prva beseda vsebine začne z veliko začetnico. Če pa je v nagovoru napisana vejica, se prva beseda vsebine začne z malo začetnico. Sledi vsebina prošnje, ponavadi vsebuje besedo prosim ali lepo prosim, na koncu pozdrav in čisto na koncu spodaj še podpis.